tem kot poslanc in kot politik in ne nazadnje kot vodja poslanske skupine zgrožen, da v resnici država oziroma organi nekateri seveda tako funkcionirajo, kot so danes to od svoje vlogo odigrali. Naj povem naslednje dejstvo. Mogli se bomo odločiti. Enkrat verjamemo KPK-ju, enkrat verjamemo sodišču, enkrat verjamemo tožilcem, enkrat prizarjamo razne hišne preiskave, samo zato, da seveda dobi človek občutek, da se nekaj dogaja. Do včeraj smo imeli probleme v Sloveniji takšne in drugačne. Govorili smo o milijardah, govorili smo o ministrih, govorili smo o predsedniku vlade, danes to več ni pomembno, mi se zopet ukvarjamo z zadevo, ki me skrbi predvsem zato, ker če smo v slovenskem prostoru pred 8 meseci gledali telenovelo komisarske zgodbe, nad katero so se vsi zgražali, danes nekdo skrbi, da bomo o tem ponovno razpravljali, še več. Dali smo sporočilo, da bomo mogoče še pregledali gospoda Junkerja, če ni še on naredil kakšno kaznivo dejanje. Druga stvar, ki se mi zdi pomembna, je to, da v primeru Alenke Bratušek je KPK odločal v 4 tednih. 4 tedne je za to potreboval in je odločil. V primeru Cerarja in v primeru Bulčeve še ni odločil in minilo je že 5 mesecev. Imamo resen problem. Nimamo vatle enakih in hitrosti enakih za vse. Glih zato, ker teh vatlov nimamo enakih, ni danes problem v tem, na kakšen način, bom rekel, pripeljamo stvar do končne točke, ampak problem je, da ne upoštevamo in ne uporabljamo sit. Zdaj bom šel pa zelo natančno. Veste, danes govorimo o gospej, ki je se podpisala pod izjavo že 2. septembra ob 8:30 je bil objavljen dokument z naslovom Alenka Bratušek ne sme biti komisarka, povejmo to Junkerju. Na spletni strani imate to objavljeno, to je objavljeno pod blogom Božan Žabjek, verjetno bo to danes obiskana spletna stran. In je ta ista gospa objavljena na tem seznamu na 7. mestu in verjetno je takrat se odločila, da tudi poda ovadbo. Zdaj še enkrat zelo jasno povem, ni problem v tem, da je ona podala ovadbo. Daleč od tega. Problem pa je, ko ne tožilstvo in ne sodnik preiskovalni ne odigrata svoje presoje in vloge, kdaj se kakšna hišna preiskava pa le odredi. Zdaj vi meni danes razložite, kaj so iskali pri Alenki Bratušek doma. Mogoče kakšno ljubezensko pismo med Junkerjem in Alenko Bratušek. Ali kaj so iskali? Dokumentacijo v državnem zboru. Ne pozabiti, policija je zdaj že 3. vstopila v državni zbor. 3. In to z orožjem in paradirala na svoj način. In jaz mislim, da je čas, da se enkrat te stvari razmejijo. In še zadnja stvar, ki jo bom povedal. V primeru Janeza Janše je Ustavno sodišče jasno povedalo, da vodja opozicije ima poseben status, ga ima Alenka Bratušek tudi. Mislim, mi smo izgubili kompas. In na tak način seveda ne moramo več funkcionirati. Zdaj pa, kaj jaz pričakujem od te iste NPU? Zakaj ne opravlja hišno preiskavo, če gre za to materijo, o kateri smo danes govorili, še pri Dejanu Židanu, predsedniku stranke SD, ki je bil član vlade in minister v času glasovanja in nenazadnje je predlagal gospod Tanjo Fajon, evropsko poslanko. In zakaj ni tam še objavljena oziroma narejena hišna preiskava, če ni tam slučajno kakšen komunike tekel med gospodom Junkerjem ali še kje druge? Zakaj ni narejena preiskava pri gospodu Karlu Erjavcu? Ker je bil tudi on za svojo kandidaturo udeležen postopku. In zakaj tam ni bil kakšen komunike narejen? In naslednja stvar, ker gre za popolnoma iste vatle in ker smo pred zakonom vsi enaki, bo pri gospodu predsedniku vlade, gospodu Cerarju, narejena isto hišna preiskava, ker je vodil sejo, na kateri se je odločalo gospe Bulčevi. Za isto zadevo in on je isto imel komunike z gospodom Junkerjem. Kje so zdaj te vatli? In če bi bilo stvar korektna in če bi res nekdo iskal, bom rekel, neko primerjavo, potem bi to naredil vse istočasno, ne?
vse istočasno. Ker, dragi moji, vsi, če imajo kakšne podatke in če iz neke logične perspektive gledamo, bojo vsi imeli zdaj čas vse pospraviti in kadarkoli bo kakšna hišna preiskava narejena, bo to zginilo. Skratka, pričakujem preiskavo tudi pri komisarki Violeti Bulc, ne? Ona ima pa dnevni komunike z gospodom Ankarjem. Kdo bo to upravil? Namreč, preprosto smo prišli do točke, ko obstaja in dajemo sporočilo javnosti, da ne moramo zaupati več nikomu.